Lovro Kuhar, Prežihov Voranc, pravzaprav vedno zagonetka, katerega pravilno uporabljati, katero ime, ne. Ampak Lovro Kuhar, to je njegovo ime iz osebne izkaznice. Zdaj, on se je mogel pravzaprav že od mladih nog skrivati. Prvič se je skrival iz tistega, kako bi rekla, ko ga se je sramoval, da je pisal, ne. In si je mogel nekje eno ime najti in si je našel vse sorte imen naprej. Pred tem Ivan Vastelj, svojih sošolcev, vse sorte se je izmišljeval, ko je pisal svoje zgodbice in pošiljal Zofki Kvedrovi v Domačega prijatelja. Naenkrat se pa pojavi ime Prežihov Voranc, ne. Ampak on ni s tem ničesar skril, ker po domače se reče tu pri Prežihu, Lovro je po domače Voranc, po koroško, in je lepo in gladko bil Prežihov Voranc, ne. Prežihov Voranc je kompleksna osebnost. Ni sestavljena. Ne moremo ločiti posameznih pramenov. Politični Voranc, pisateljski Voranc, aktivistični Voranc, Voranc, ki se zavzema po drugi svetovni vojni za ohranitev Mohorjeve družbe, torej eminentno kulturniški politik. Vsega tega se ne da ločiti. Zanimivo je, da je naš pogled na Voranca zelo, zelo ozek in omejen. Gledamo v bistvu Voranca v zelo ozkem časovnem razdobju in gledamo v bistvu samo tisti izrez osebnosti, ki ga je on izpostavil. Zanimivo je, da recimo ni zares biografije o Vorancu, da ni literarno oblikovane življenjske zgodbe, da ni biografskega filma, ker to bi bilo dejansko ne samo zanimivo, ampak tudi verjetno zelo napeto in bi imelo celo mogoče komercialni potencial. Prežiha poznamo posebej po njegovi kratki prozi, po njegovih novelah iz zbirke Samorastniki. Najprej novela, ki je dala zbirki naslov, to je Samorastniki, Boj na požiralniku, Ljubezen na vdoru in tako naprej. Pomembna je pa tudi njegova dolga proza, ki kaže, da je imel pisateljsko kondicijo, in to je trojica kapitalnih romanov. Na prvem mestu roman Jamnica, kmečki roman, drugi najdaljši v tem žanru, potem plebiscitarni roman Požgadnica in pa vojni roman Dober dob. Dober dob je pomemben predvsem zaradi Prve svetovne vojne in je pomemben, ker so se tukaj odvijale, bi rekel, najhujše bitke v prvi vojni. Dejansko večkrat naredimo napako, da enačimo vas Doberdob z Doberdobsko planoto. Gre za dve ločeni zadevi. Doberdob je majhna slovenska vas, po njej dobi tudi ta prostor, ki gre od Grmade do vrha Svetega Mihaela, tudi to ime znano kot Doberdobska planota. Celotni Doberdobski kras se danes nahaja na območju Republike Italije. Žal so to ozemlje po prvi svetovni vojni, tudi po sklepu in po zapiskih Londonskega sporazuma, so bili ti kraji priključeni v Italiji. To območje Doberdobskega krasa je izrazito kraško območje. To se pravi po svoji naravi zelo težko za pehotno bojevanje. To je bila kamnita pokrajina, brezvodna pokrajina in jo vojaški strokovnjaki ocenjujejo prav tako težko, kot je bilo bojišče na Soški fronti na območju Julijskih Alp. 23. maja 1915 je kraljevina Italija napovedala vojno Avstro-Ogrski in zaradi izjemno počasne mobilizacije je napredovala proti meji izredno počasi in prvo
ofenzivo na Dobrdobski planoti začela pravzaprav šele junija 1915 in tam so se pravzaprav dogajali tudi najbolj krvavi boji na celotnem soškem bojišču, če pri tem ne upoštevamo potem kasneje še svetega Gabriela oziroma kot ga danes poznamo Škabriela. Slovenci so bili v uniformah avstro-ogrske armade edini, ki so se borili na svojem ozemlju, na svoji zemlji. In čeprav so imeli poleg motiva, kot ga ima vsak vojak v boju, da preživi, tudi drug motiv. Za njihovimi hrbti je bilo ozemlje celotne Slovenije, za njihovimi hrbti so bili njihovi domovi, njihove družine, njihovi otroci. Doživljali so grozljive smrtne žrtve, ker vojska v letu 1915 nima čelad. Doživljali so v bistvu zelo slabe zaklone na prvi obrambni črti in v teh izjemno težkih razmerah nekje zdržali 5 italijanskih ofenziv, kjer se je za grozljive 10 000 mrtvih frontna črta premikala praktično le za nekaj 20-100 metrov. In zaradi tega seveda je Doberdob prišel v slovenski zgodovinski spomin kot pravzaprav resnično slovenskih fantov grob, kjer je izkrvavel en velik del, bom rekel, generacije, ki je doživela Prvo svetovno vojno. Eden od vojakov, ki je prišel tudi na soško bojišče, je bil tudi poznejši oziroma pisatelj pri Lovro Kuhar, Prežihov Voranc, psevdonimom. Bil je na tem bojišču, izkusil je vse strahote tega bojišča, vso tragedijo, bi rekel, vojakov, ki so se to odbili, in porodila se mu je misel, da pozneje napiše o tem tudi roman. Slovenci smo tako dobili res edinstven spomenik, sicer v obliki knjige, v obliki zgodovinskega romana, ki opisuje dogodke na soški fronti, predvsem dogodke na Dobrdobskem krasu. Glede Voranca pa Prve svetovne vojne se spomnim recimo z pogovora v familiji samo tega, da recimo oni so nekaj 3 leta prej kupili svojo zemljo, svojo hišo, to, kar je zdaj muzej, Prežihova bajta, in takrat so pravzaprav oni zaživeli na svojem prvič. In 3 leta potem, ko so začeli pravzaprav živeti, je mogel Voranc kot najstarejši sin iti doma, samo ni šel takoj prvo leto, se mi zdi, da je šel malo kasneje, ko je bil pač vpoklican, Edina ohranjena fotografija z Vorancem v avstro-ogrski uniformi je bila narejena v leta 1915 v Avstriji v enem zbirnem centru, tik preden je odšel na bojišče v Doberdob. In tam sporoča svojim staršem, da še ne ve, kam odhaja na fronto, in da se jim bo takoj, kakor bo možno, javil in mi to sporočil. Amun je nategoval vrat. Vzhajajoči dan je razkazoval žalostno jesensko pokrajino. Po dolini je ležala še megla, tako debela, da se ni videl niti goriški grad nad mestom. Videla pa se je Podgora, potem hribi proti severu, ki so segali tja do gor pokritih z meglo. Na nebu so se med oblaki pojavljale prve razpoke, skozi katere je silila prijaznejša svetloba vedrega neba. Ta prostor, o katerem govori avtor, to je Prežihov Voranc, gre za sektor številka 5, to se pravi sektor, ki je dejansko ločil italijanske sile, to se pravi vojaške sile od avstrijskih sil, in je tukaj pred nami in pravzaprav prikazuje, kako je on prišel v ta sektor in kako je tukaj preživel dejansko 3. in 4. novembrsko ofenzivo na reki Soči.
Sam sem iskal in hotel dobiti odgovor na to vprašanje, ali je ta bataljon obstojal ali ne. Tudi po seznamu vseh bataljonov Avstro-Ogrske armade. Mislim, da je ta bataljon bil plod Vorančeve domišljije. On je rabil neko enoto, v katero bo vse te svoje like, ki so bili vojaki različnih narodnosti, različnih veroizpovedi, različnih političnih prepričanj, da umesti v ta bataljon in seveda v tem bataljonu jim da prostor, da vse to, kar je hotel, da se tudi v tem bataljonu zgodi. Omenja pa tudi enote v svojem, ki pa so bile. Recimo on omenja v svoji knjigi 97. tržaški polk, ki je bila enota. Pohodni bataljon je bila enota, ki je bila na Dobrodovskem bojišču. To, kar bi nekdo za zgodovinski roman uporabil lahko iz literature ali pripovedovanja, je Voranc uporabil iz svojih lastnih doživetij, kajti bil je avstro-ogrski vojak v bojih, prisoten v bojih na Dobrodovskem krasu. Gre seveda v prvi vrsti za močno literarizirano delo, ki ni zgodovinopisje, je pa izjemno pomembno ravno zaradi tega, ker vključuje predsodke, stereotipe, doživljanje vojakov, nasprotja med njimi, nacionalne konflikte, predvsem je pa izredno močen humanistični protivojni krik, ki ga pravzaprav uvršča v sam vrh evropske književnosti na temo Prve svetovne vojne. Prva svetovna vojna je ne samo fizična, ampak predvsem tudi metafizična katastrofa. Takrat je svet se v Evropi zgubil središče. Se pravi, tista točka, ki nam je dajala perspektivo, kakršnokoli, ali je bil to cesar, ali je bil to Bog. Skratka, tisto, po katerem smo se ravnali, zvezdica, vodnica, je izginila. In ta praznina vse do danes ni zapolnjena. Voranc je to osebno očitno doživel zelo boleče in zaradi tega je hotel to tudi nekako dati ven in tudi deliti izkušnjo s to svojo generacijo. Se pravi, ta praznina, ki jo je hotel po svoje zapolniti, predvsem je pa moral to ubesediti. In seveda je imel tega otroka najrajš, ker ga je porodil v največjih mukah. Razen tega je bil to njegov prvi veliki tekst. Prižihov Voranc je bil, če se izrazim po šolsko, predstavnik kolektivnega romana. To je romana, v katerem ni enega glavnega junaka, ampak kjer namesto glavnega junaka stoji množica, kolektiv, skupnost. Danes bi mogoče celo rekli občestvo ali srenja. Taki romani so bili značilni posebej za obdobje tam od 20. let 20. stoletja pa tja do zgodnjih povojnih časov, potem pa je moda takega pisanja nekako minila in saj pravi, ni ostala povsod v zavesti kot reč, ki bi zahtevala enciklopedično oznako. Mi smo pravzaprav lahko veseli, da na ta način, ko se primerjamo s Skandinavci, ugotavljamo, kako je v 30 letih prišlo do tega izraza zato, ker so male kulturne in literarne nacije ugotovile, kako nepomembne so v očeh velikih literatur, dominantnih literatur. Pisatelj, ki uspe prikazati še individualnost vsakega od teh likov, in Prežihov je to uspelo. Prežihovi liki niso tipi, so osebnosti. Torej, vse to je v Dobrodobu in je tako, da ta roman kljub svoji sestavljeni strukturi ne razpada. Bil je sam. Čudna tesnoba ga je stisnila. Nekaj časa je še oprezal, če pride kdo po jarku, potem je prisluhnil tesnobi, ki ga je obdajala. Toda to je trajalo le hip. Nato je nadvladalo spoznanje, da je na fronti, v ognjeni liniji. Desno in levo so regljale puške, to so njegovi tovariši. Tedaj se je sklonil k puški in tudi on izstrelil prvi naboj, ki je zletel visoko nekam pod sinjasto nebo, kakor bi mu pošiljal svoj prvi pozdrav. Prva dva dela Dobrodoba sta
avtobiografska. Zato sta nekoč tudi izšla posebej, brez preostalega dela. Črna vojska je edini del romana, ki ni zemljepisno ozemljen. Lahko se dogaja kjerkoli v Avstro-Ogrski monarhiji oziroma pravzaprav katerikoli deželi, ki je bila zapletena v Prvo svetovno ali nasploh katerokoli vojno. Sicer pa črna vojska kot vojaški pojem, Landsturm, to pomeni, to gre za starejše vojake, ki so bili vključeni v črnovojniške bataljone, ki so bili namenjeni varovanju železniških postaj, straži in zaledju. Torej šlo je za starejše vojake s temi povezanimi specifičnimi nalogami. Velikokrat se je smatralo, da so bile pravzaprav to drugorazredne enote. Tudi prav na Krasu se je pokazalo, da so prav te črnovojniške enote imele pomen prvih braniteljev tega kraškega območja in velikokrat so nastopale kot enakovredne enote ostalim, bi rekel, mlajšim enotam, v tem primeru na bojišču. Drugi del je frontni del, to se pravi fronta pri Doberdobu, ki je pritegovala pozornost pisateljev najrazličnejših. Prežih ni edini avtor romana z naslovom Doberdob, tudi madžarski pisatelj in revolucionar Mate Zalka ima roman tega naslova, izšel le malo pred Prežihovim. Sam ga vedno umeščam v bok tudi zgodovinskemu romanu Hemingwaya Zbogom orožje, čeprav je tukaj razlika med obema, da Hemingway bojišča nikdar ni doživel, Voranc pa ga je. Medtem so se pikice po dolini začele dvigati iz trave in prodirati dalje. Zadnji se je dvignil Segal in zapustil velikansko vališče za seboj. Videli so, kako je mahal z roko proti pobočju, kjer so se dvignili tudi že Almer in njegovi. Pa gremo tudi mi, je dejal Amon. Potem so vstali in se počasi napotili v štric onih. Ko so tako stopali po mirnem polju, se jim je zdelo, da niso vojaki, temveč jutranji sprehajalci, ki brez cilja romajo po jutranji dišeči naravi. Z vsakim korakom se je resničnost njih usode oddaljevala nekam in jih puščala same in srečne sredi polj. Kot lahko vidite, tukaj imate eno kaverno. V takih kavernah so se takrat skrivali vojaki in seveda se branili pred točo granat in pred morebitno smrtjo. Ta predel, kot bi lahko ugotovili, spada k sektorju številka 5 in tu ali eni od teh kavern bi po vsej verjetnosti se lahko tudi bojeval Prežihov Voranc v 3. oziroma 4. novemberski bitki na Soči. Sej, danes bi mogoče rekli za to knjigo, da je semi-dokumentarna. Se pravi, da je nekaj vmes med fikcijo in fakcijo. In Voranc je hotel posredovati vsebine in je tudi vedel, bralstvo, ki bere romane, je omejeno. Če pa knjigi daj pečat tudi resničnega življenja, bo dosegel druge kroge. Hkrati pa tudi spet obratno. Če bi to išlo kot strokovna knjiga, bi bil njen domet omejen. On je hotel zajeti čim večje bralstvo in je zaradi tega izbral to hibridno obliko. Seveda puristi bodo rekli, odloči se. Ali boš napisal teoretsko knjigo o tem, kako zgodovina teče, ali o tem, kako naj bi tekla, ali povej zgodbo, ki pa seveda dovoljuje bralcu določeno svobodo interpretacije. Potem imamo 3. del romana, ki se dogaja v enem izmed taborišč na Štajerskem, in 4. del Judenburg, ki je pravzaprav najbolj zgodovinski
ne avtobiografski, kajti avtobiografska sta samo prva dva dela. Judenburg je mesto na Štajerskem v osrčju industrijskega delavskega območja. V zgodovini Prve svetovne vojne je znan po uporu vojakov nadomestnega bataljona 17. pehotnega polka. Med 7 velikimi upori avstro-ogrske vojske so bili kar 3 upori, v katerih so sodelovali slovenski vojaki. V Avstriji je to stvar, za katero vejo specializirani zgodovinarji. To je za Slovence nekaj zelo pomembnega, ker se je redko kdaj v tej z odporom ne preveč bogati zgodovini Slovencev, ker to pač nekako štejemo. Imamo kmečke upore, tu pa tam, kdaj pa ga je kakšnega Slovenca, ki se je malo uprl oblasti, in tu imamo tako rekoč že neki privid enobeja. Pred kolono je postajalo svetleje in tudi hrušč je postajal z vsakim korakom razločnejši. Zaradi plohe topovskega ognja sicer ni bilo mogoče razločevati posameznih eksplozij, ali vse je razodevalo, da se bližajo ognjenemu pasu. Prav v trenutku, ko so vsi instinktivno pričeli kriviti hrbtenice, je glava kolone spremenila smer. Zavili so najprej na desno, potem na levo, se spustili navzdol in proti vsemu pričakovanju so zaslišali Rodetov glas: na mestu smo. Po fronti na Doberdobu zboli in ga dajo v bolnico na Dunaj. Na Dunaju potem piše bratu, da cepajo na fronti kot muhe vojaki, ne? In s tem je že dal nakazati, da si misli, da se ne bo več vrnil na fronto. No, ampak je zmogel iti seveda nazaj in je prišel na tirolsko fronto. In tam se odloči, da dezertira. Posebno med slovenskimi vojaki bi rekel, da ni bilo zaslediti teh prebegov, čeprav je prebežal sam Voranc, ampak to na tirolski fronti. No, jaz mislim, da Voranc zaradi svoje izrazito protivojne usmerjenosti, tudi zaradi izrazito političnih, bi rekel, nesoglasij z tedanjo monarhijo in s tedanjo oblastjo v avstro-ogrski monarhiji, je moral to storiti. Se seveda ga zaprejo Italijani kot avstro-ogrskega dezerterja in se potika po Italiji, po raznih zaporih, po taboriščih in pride vse do Sardinije. Tam ga potem izženejo v Dubrovnik, iz Dubrovnika pride domov v Ljubljano. Isti sodnik, ko ga je prej obsodil na smrt, ga pričaka v Ljubljani kot jugoslovanski sodnik, ne, in ga osvobodi krivde dezerterstva. Potem se vrne v Ravne. V Ravnah nekaj časa pomaga očetu tesariti tu po koroških gozdovih, potem se zaposli v železarni Ravne kot navaden delavec in nato pa s pomočjo svojega soseda, ki je bil upravnik železarne Ravne, dobi službo kot uradnik, ne. Voranc sodi v najstarejšo generacijo komunistov na Slovenskem. Namreč član partije je postal neposredno po ustanovitvi Komunistične partije Jugoslavije v Sloveniji aprila 1920. In 1. maja istega leta Voranc že ustanovi Komunistično partijo tudi v Guštanju na Koroškem. Kolikor jaz vem, se je navdušil takrat, ko je ušel leta 1911. Tik pred, da so se preselili k Prežihovi bajti. Prej so bili podnajemniki tu po Kotlah, vse posodi na 4 koncih. No in takrat se on odloči, da bo šel barabiti, je rekel, ne. In je šel v Trst, ker je hotel iti v Ameriko.
ampak so ga gor na ladji ujeli kot slepega potnika in so ga deportirali, ne. Potem gre v Celovec, ko pravzaprav v Celovcu životari med brezdomci, ne. Ga je ta eden brezdomc, ko je že bil malo načitan, pa malo že, kako bi rekla, podkovan v teh idejah, ne, ga je hotel zvabiti na Dunaj. Ampak on, ko grejo iz Celovca, izstopi iz tistega tovornjaka, na skrivaj seveda. Ne, je rekel, ne bom šel. Ampak takrat je bil že okužen s tem, a veste, ko je spoznal pravzaprav to bedo, to revščino, v kakšni so živeli, ne samo Slovenci. In gor je pa še hujše bilo zato, ker recimo niti dela ni dobil, ker so mu rekli, je hotel nekje v hlevu kidati gnoj, da bi vsaj malo zaslužil. Pa mu je rekel tisti Nemec, je rekel, Slovenče za gnoj ni za kidati, mu še tega dela niso dali. Takrat je on občutil tisto v sebi, da treba nekaj spremeniti, ne. Tako da pravzaprav zelo zgodaj vstopi v to višjo orbito pač partijskega delovanja. Kar zadeva ilegalnega delovanja, je poleg ustanavljanja partijskih organizacij, propagandnega delovanja, zelo pomembna njegova vloga pri vzdrževanju ilegalnih kanalov za prenos literature in pa prehoda ilegalcev. To je počenjal vse do maja 1930, ko mora zapustiti Jugoslavijo. Namreč že od 28. leta, zlasti pa od leta 29, z uvedbo diktature kralja Aleksandra, po Jugoslaviji potekajo množične aretacije komunistov. Voranc se je zavedal, da tako delovanje, kot ga je imel do zdaj, ne bo več šlo, ker so mu pomagali tudi tukajšnji domači orožniki, da so ga obveščali, kdaj mislijo ga aretirati. In dokler niso poslali leta 30 ekipo iz Maribora in iz Ljubljane in mu da zatočišče, naš lokalni gostilničar, Lečnik se je pisal, in ga skriva celi dan v svojem seniku, nakar zvečer po noči potem Voranc uide čez to Versajske platove, kot je napisal, v Avstrijo. Napovedan je pa bil s strani Cankarjeve založbe, ker je bil urednik Bratko Kref, da bo naslednjo leto 1931 izšel vojni roman slovenskega naroda Doberdob, ki ga je napisal Lovro Kuhar. Ampak seveda ni izšel, ker je Voranc imel Doberdob s sabo v tujini, ne. Leta 1931 se Voranc ilegalno zadržuje v Avstriji. Dokončuje Doberdob in nekje se končno ustali na Dunaju. Tam skrije Doberdob v blagajno nekega kinematografa, misleč, da bo tam najbolj varen. Vlomilci so verjetno videli v rokopisu Doberdoba vrednostne papirje, obveznice, pomembne dokumente. Za njimi se je izgubila vsaka sled.
Voranc ni mogel tega vloma prijaviti, ker je bil ilegalno v Avstriji. Leta 1931 se je Prežihov Voranc ponovno lotil pisanja svojega romana Dober dob. Pisateljska domišljija ga je pustila na cedilu, ni bil zadovoljen s svojim izdelkom, zato ga je baje celo vrgel v ogenj. Po enem letu bivanja na Dunaju pa je že poslan v Berlin, kjer ga vključijo v delo tako imenovane Profinterne in v okviru te organizacije je Voranc zadolžen za politično delovanje med kmeti. Leta 1932 Voranc resnično napiše potem še enkrat roman Dober dob, za ženo se dogovorita za srečanje na Vrbskem jezeru pri njegovi teti in kasneje po srečanju naj bi žena odnesla v Jugoslavijo Dober dob v tisk. Samo je rekla stara mama, da so se zelo lepo obnašali ti orožniki, da potem so se šle posloviti od njega v zapor, pa se pa itak niso videli spet leta. Mojca pa vida, hčerke ga nista videli pol do leta 40, ne. In seveda so vse zaplenili in so prevajali strašno, ko so mislili, da ker on je bil član Kominterne, so mislili, da je Dober dob dokumentacija Kominterne in so prevajali, tako da so v 3 dneh vse prevedli, cel Dober dob v nemščino, ampak ni bilo nič, ne, pa so videli, da je roman, samo mu ga niso dali. Knjiga je v času, ko je nastajala, imela tudi jasen politični namen. Po eni strani širše slovenstvo pripraviti na to izkušnjo in tudi seveda prepričati ali nekako pripeljati do določene politične akcije. S tem, da seveda je knjiga napisana z zavestjo celotnega odnosa, ki se je v obdobju med obema vojnama dogajal v Kraljevini Jugoslaviji, v odnosu do prve vojne, v odnosu do monarhije in torej pravzaprav odraža celoten odnos do vojne. Voranca vključijo že v najožje vodstvo KPU, se pravi v politbiro centralnega komiteja. Tej funkciji se vrne v Pariz in tam ga že imenujejo za organizacijskega sekretarja centralnega komiteja KPU, kar pomeni, da od tega trenutka Voranc zaseda drugo mesto v hierarhiji partijske organizacije, samo politični sekretar je pomembnejši. Stara mama lepe spominje na Pariz. Je bilo tudi zanimivo, recimo ona ni poznala ne jezika, ne ničesar. In ko je prišla v Pariz, sta se zgrešila, ne. Kaj pa zdaj? In ona je imela ene naslove in to so potem, preden je Voranc do nje prišel, je trajalo, ne vem, nekaj pred zelo dolgo časa in
ker je bilo vse tako konspirativno, da na zadnje potem že čist, ko je že Eva Boga že skoraj obupala, ga bo še sploh videla, bo mogla iti nazaj, je končno prišla na pravi naslov in je bil Voranc potem skrit z enimi zavesami, ko so njo pripeljali, če je ta prava, ne. V tej funkciji se vrne iz Pariza na Dunaj in od tam v Prago, kjer bi naj organiziral že v svojstvu organizacijskega sekretarja nek širši posvet, vendar so udeleženci posveta izdani, policija aretira med drugim tudi Voranca in Voranc na to preživi skoraj leto pa pol v zaporih v Pragi in pa na Dunaju. Kmalu se je izkazalo, da le ne mislijo vsi eno in isto. Istih misli so vsi, kar se tiče namena. Različnih pogledov pa so, kar se tiče tega, kako to doseči. Korporal Hafner, ki je najprej razložil svoj načrt, je bil zato, da se Janezi upro, pomečejo orožje in se odpravijo čez hribe proti domovini v Slovenijo, kjer jih ljudstvo komaj že čaka. Tam se bo zbral zeleni kader in plamen upora bo zajel vso deželo. Stvar je lahko hitro opravljena. V 2 dnevnih marših bo lahko ves judenburški regiment že na domačih tleh. Leta 1937, ko ga zaprejo na Dunaju, mu v Ječi dovolijo pisati. No in on se odloči, da bo še takrat enkrat napisal, ker je prej opustil že misel na Doberdob. V Ječi se mu je pa zbudilo spet ta želja, da bi Doberdob napisal. Bil je v Ječi skoraj leto dni, no in ko ga spustijo, mu Doberdoba ne dajo. In tistega Doberdoba niso poslali in on je poslal rektorju Pariške univerze, Dunajske univerze, notranjemu ministru, kako se je upal, še danes ne vem, notranjemu ministru Avstrije pismo, da naj to vrnejo, ker drugače jih bo dal v medije. In je dal primer tega portugalskega pesnika v 15. stoletju, ko je rekel, da ko so Portugalci nekje otoke v Maleziji osvajali, so naleteli na divjake, ne? In na svoji ladji so imeli tudi enega pesnika, enega znanega. In vse ostale so divjaki že pojedli pa pobili, pesnika pa edino niso, ker je s tistim šopom papirjem tam trepetal verjetno, pa jim dokazoval, da je pač on to tisti, ampak vsej oni niso tega zastopili, ne. Ampak pustili so ga pri življenju. In on je dal ta primer temu notranjemu ministru Avstrije, češ še divjaki so pustili pesnika pri miru s svojimi papirji. Zdaj pa smo v tem stoletju, menda mi boste vrnili to, ne, in so.
v roku 10 dneh je imel navrjeno. Ja, zanimiva opozicija je med njegovim svetovljanstvom, bil je agent kominterne, popotnik, nomad, se je selil iz ene prestolnice v drugo prestolnico, agitiral za komunizem, kar marsikomu danes seveda ni več všeč. Voran se skrival po Češki, po Avstriji največ, pa je bil v Romuniji, pa je bil v Bolgariji, skozi Grčijo je šel. Veliko je prepotoval, do Norveške gor, ne? Ker je znal zelo dobro romunsko, italijansko, francosko, edino angleško ni znal. Po drugi strani je pa ohranil eno osebnostno skromnost, eno občutek za drobno življenje, sočutje do malega človeka, to je tudi ena izmed lastnosti socialno-realistične literature. In prav to, ne toliko njegovo svetovljanstvo, kot ta njegova zavezanost malemu človeku in pa drobnim rečem v življenju, ga delata človeško simpatičnega in mislim, da pomagate tudi kvaliteti njegove literature. On ni bil literarni strateg, on je bil politični strateg, on je hotel nekaj doseči s knjigo, on je bil pragmatik pisanja, hkrati ga je pa tudi vedno tudi nosila preko vseh teh brezen tudi izkušnja, ki daje dejansko pečat temu pisanju. Šele poleti 1937 se ponovno vrne v Pariz. Ko pride v Pariz, vlada v jugoslovanski partiji na pol obsedno stanje, da tako rečem, oziroma kaotično stanje. Takrat sta kandidata bila za dva, ne? Oranc in Tito. In on ni imel takih velikih načrtov. On ni bil rojen za vsak voditelj je tudi diktator, a ne? To pa on ni znal biti. Tito in Voranc sta v začetku tesno sodelovala, korektno. Nimamo nikakršnih podatkov, da bi prihajalo do nekih posebnih razhajanj med njima. To vidimo tudi naprimer iz poročila, ki ga poda Tito v Moskvi leta 1938, ko pravi, da je Voranc izjemno zanesljiv partijski kader, ki mu je tudi v najtežjih trenutkih stal ob strani. Imeli so en sestanek, menda, in naj bi ga imeli pri njemu zvečer, to enkrat pač v tistem pariškem stanovanju. In stara mama seveda ni vedela, kaj bi pripravila, je pa pač pripravila spet solato. In je vprašala Voranca, je rekla, za koliko ljudi pa pripravim, ne? Rekel, tak za njih 7, v redu. Pa tisti sestanek odpade, Voranca ni bilo, stara mama je bila doma, naenkrat se pojavi Tito na vratih, ne? Stara mama je vedela, kdo je, ne? Ga je pač, da je prišel v hišo, pa ni imela kaj drugega, pa mu je pač dala tisto skledo in tisto skledo celo je sam pojedel, ne. No in drugi dan, ko se Voranc pa Tito spet srečata, je pa rekel Tito, kaj pa je rekla, kaj žena o meni, ne. Je rekel Voranc, ni kaj tako rekla, sem vprašala, če si še živ. Je rekel, zakaj pa? Je rekel, za 7 ljudi gumačne salate pojedel. To je bilo vse. Marsikdaj so ljudje preveč pričakovali tudi od njega, kaj jim lahko vse omogoči. In ob neki priliki je prišlo do kar ostrih besed med Titom in Vorancem, ravno v zvezi z denarjem. Medtem ko je Tito očital Vorancu njegovo obilno postavo in pa domnevno sklede solate, ki jih je Voranc zelo rad jedel, mu je Voranc oponesel njegovo razkošno oblačenje. Peljala sta se s tramvajem s čim in Voranc zagleda Tita, ne, pa pravi, lej ga, pa mu pomaha. Tito nazaj, bica naša stara mama pa strašno gleda tja, pa ne. Jo je rekla, kak je zrihtan, kak je lep, ne. Voranc je pa nekaj časa gleda, pa je rekel, a tak, je rekel, a zdaj so ti pa taki všeč, zunaj.
Ne vem, znotraj pa fič. No in ko je Voranc zvedel, da bi naj Tito postal sekretar Jugoslovanske partije, je izjavil pred partijskimi tovariši, če bo tako, uboga partija in uboga Jugoslavija. Tito je seveda za to zvedel in me zameril. Kot član Kominterne je bil večkrat v Rusiji, v Moskvi, ne? In po enem takem kongresu, ko ga je imela Kominterna v Moskvi, so jih peljali na en izlet po Rusiji. Tam naj bi se srečal tudi z Mao Tse-tungom. In kasneje je vedno pripovedoval stari mami, da če bojo Kitajci plusnili čez Evropo, nas bojo pojedli kot kobilice, da se jih je bal, ne. No in tam je tudi spoznal potem rusko življenje, mislim, rusko res tisto delavsko življenje, tisto kmečko življenje, ko je videl, na kak način pravzaprav živijo, kaj delajo, se mu pa ni bil več navdušen nad tem, je rekel, delavci zelo trpijo, imajo tam pomanjkanje. Videl je, da ni tisto, zakaj je on mislil, da je Rusija, ne. Ruske uši so hujše od laških, je Davtovič že drugič začel razlagati. Je namreč ta stvar, da ruska uš neprestano žre. Medtem ko se laška nažre, potem pa miruje, dokler spet ne postane lačna. Meni so ljubše laške. Kakšne so pa naše, je ujedljivo bleknil Štefanič. Toda na odgovor je zaman čakal. Menda je imel tak dober občutek, da je točno vedel, kdo je špicel, kdo ni, ne. Da so včasih kje sedeli, pa so bili čisto sproščeni, so mislili, saj ni nikogar. Ampak on je pogledal, ga že ni bilo več, je že šel. So vsi vedeli, zdaj moramo pa leteti, ne, ker je Voranc ni imel niti ne časa, da bi jim povedal. Samo so Voranca gledali, da so videli, kako je on reagiral, so takoj zapustili. Tito prizna Vorancu določene zasluge pri upravljanju vseh teh tehničnih dolžnosti, čeprav istočasno reče, da bi Voranc lahko še mnogo več naredil. Kritičen je do Vorančevega osebnega odnosa do posameznih ljudi. Tudi do žene naj bi bil premalo konspirativen. Poda pa ključno oceno, da je Voranc premalo trden in politično zanesljiv. Te ocene ne pojasni, je pa seveda katastrofalna za Voranca. Na tej oceni potem predlaga svojo odločitev oziroma že pove odločitev, da je CK odločil, da se ta pariški punkt, kakor so ga imenovali, ukine, da se Voranca izključi iz tega punkta in da se ga pošlje v domovino, kjer se naj posveti izključno pisateljevanju. To se pravi, Voranc je bil eliminiran. On je bil tako močen in mogočen, da je si s tem nakopal tudi zelo, zelo močne sovražnike. In je bilo to za njega usodno, saj je to znano, Drago Druškovič je to že pred desetletji objavil, da ga je Tito zavestno pustil na cedilu, da bi se znebil najbolj potentnega tekmeca za vodstvo Jugoslovanske partije. Mi gledamo Voranca vedno kot nekoga, ki je fokusiran na slovenske okvire. On bi bil tudi politik v svetovnem merilu, če bi partija to dopustila. Vorancu se je končno uspelo ilegalno prebiti v okolico Ljubljane, svoj rokopis Dobrodoba pa je pustil pri prijatelju na Dunaju. Prijatelja so medtem aretirali, Prežih je medtem se skrival v okolici Ljubljane.
Pomagal mu je diplomatski uradnik Nogavšek, ki je njegov rokopis Dobrodoba uspel pretihotapiti v Ljubljano in ga izročil Vorancu. Leta 1940 je roman končno zagledal luč sveta, pisatelj pa z njim ni bil najbolj zadovoljen, ker je urednik Ferdo Kozak večkrat malo premočno posegal ven. Se je pomeril, to drži, ampak vendarle ti posegi so delo druge roke. In če pomislimo na to, da je Prežih takrat vendarle skozi novele v slovenskem literarnem prostoru že bil eminenten avtor, ne glede na to, da je živel v ilegali in so njegovo avtorsko veličino priznavali ljudje silno različnih izkušenj in nazorov, potem si lahko mislimo, da takšnega avtorja iz umetniških razlogov ni bilo treba popravljati. Slovenci smo pokorni. In če pride gospod učitelj, se nekaj časa upiramo, potem pa klecnemo. Voranc ni bila nobena izjema. Kozak je bil očitno sicer dobro nameren, hkrati pa zelo, zelo samozavesten. In ko si ogledamo to v zbranih delih, že na prvi strani je črta. Je v bistvu to, kar je od lika teksta zmanjševal, ker je detajle črta. On ni črtal stvari, ki so bile preveč abstraktne, kjer se je videla konstrukcija, se pravi te stvari, ki bi jih dober urednik umaknil, ker je rekel, dobro, tle je preveč očiten namen, tu soliš bralcu preveč pamet. On je črtal detajle, stvari, ki so nazorne. In to pomeni, da je on bil, rekli bi, kdo pogovorno ziharaš. Začetki, tam okrog leta 1930, ko je roman prvič napovedan in desetletje pozneje, ko dejansko izide, je rezultat obnavljanja Prežihove avtorske samozavesti in hkrati rezultat težnje zajeti svoj in svojih rojakov pogled na tako kompleksno dogajanje, kot je torej svetovna vojna. Zaman je Veselk čakal na odgovor. Glavi njegovih sosedov sta se sklonili še niže. Namesto tega odgovora pa je Veselk dojel drugega. To je bil mogočen, kljubovalen korak, ki je s težkim odmevom donel za njim. To je bil korak 100 in 100 nog tiste velike, žive sile, ki se je z naraščajočim pogumom in skletvijo vračala z morišča nazaj v življenjski boj za tiste cilje, za katere je pred nekaj minutami še pravkar darovala svoj srčni cvet. In ta mogočni odmev ga je zajel, osvojil in ga dvignil visoko nad njegova tovariša. Tudi Prežihov Voranc, čeprav je imel ugleden status med slovenskimi literati, je bil deležen kritičnih pripomb strani strogih kritikov, tudi roman Dobrodob jim ni v vseh pogledih ustrezal. Kaj je motilo pri Dobrodobu? Ravno to, kar naštevamo kot glavne lastnosti kolektivnega romana, to je razdrobljenost, fragmentarnost, pomanjkanje osrednje, razvojne ali pa zgodbene linije. To je tisto, kar je se zdelo, kot da ne ustreza predstavam o tem, kaj je to socialni roman, in kritiki so to jasno, razločno artikulirali. Težko bi rekel, da so bile zadaj kakršnekoli nazorski dvomi. Po tej oblikovni plati, torej po profesionalni, artistični plati, je bil to glavni očitek. Voranc je pesnik v prozi. Vedno so Vorance imeli za brahialnega avtorja. Tudi zaradi fizičnega lika smo vedno mislili, on je bolj posiljevalec kot zapeljevalec. To je ga predsodek. Seveda je on človek erosa. On ima ženske like, ki so zelo, zelo tudi zaznamovani z ženskostjo, da ne rečem spolnostjo, ampak pri moških velja enako. Ampak prav v Dobrodobu imamo pa tudi dokaz za to, da je on vedel za nežnost.
je pa nežnost ščitil in to, kar je močno izpostavljal. Tako da je on to svojo poezijo tudi v Solznicah. Nihče ne bi dvomil, da je to nekdo, ki ima visok pesniški potencial. Ni ga pa raztrosil tam po enih pušljicah in rožicah, ampak ga je zgostil. In bodimo si odkriti, kraljevska pisateljska disciplina je roman. Voronc je vključen v kulturni plenum Osvobodilne fronte, vključen je v redakcijo ilegalnega radija Kričač, vključen je v redakcijo zbornika 1942, ki ga vodstvo Osvobodilne fronte pripravlja. Zanimivo je, ko ga italijanske oblasti aretirajo, dobijo v roke, ne vedo, kako pomembnega komunista imajo v rokah, najmanj pa postanejo takoj pozorni pa Nemci. Tako da pride zasliševalec iz Berlina v Ljubljano še pred kapitulacijo Italije, se pravi, ko je še ljubljanska pokrajina pod pristojnostjo italijanskih oblasti in zaslišuje Voronca. In naj bi ga celo sam Himmler spraševal, ne? Zdaj, kolikor je na to na resnice, ne vem, to govorilo se je doma, samo zdaj, a je to bilo res ali ne vem. Po kapitulaciji Italije septembra 1943 Voronca pošljejo v begunje, od tu v Berlin. Tu ga skušajo celo pridobiti, da bi postal predsednik neke marionetne slovenske državce pod protektoratom Nemčije, kar Voronc odločno odkloni, na kar se znajde v taborišču, najprej Sachsenhausen, nato v Mauthausen. Po svoje govori o odnosu tudi Vidmarjevo pričevanje, da je maršal Tito zavrnil idejo, da bi Prežihovega Voronca, ki je bil pač od okupatorja ujet in uječi, zamenjali za nekega nemškega višjega oficirja, ki so ga partizani zajeli. In so vprašali tudi Slovence, ali imajo kakšnega takšnega človeka, da bi ga zamenjali. In ko je bilo Vorončevo ime omenjeno, je na drugi strani bil odgovor, da on si bo že znal pomagati sam. In on je bil tam pripravljen za krematorij. Njih so že slačili, so stali v vrstah, na kar ga spoznata dva Mariborčana in sta ga na hitrico skrila in sta ga noto v en ruski blok skrila. In je bil potem pod ruskim imenom in so mu posebej nosila jesti, pa te stvari, da je preživel do osvoboditve, ne. Konec leta 1945 Voronc postane predsednik Ljudske prosvete Slovenije. Na tem položaju je potem do svoje smrti v začetku leta 1950. V tej konstelaciji začno Voronca odrivati, tako da na koncu ostane samo še nominalni predsednik te organizacije, kateri je pač posodil ime, nima pa nobenega vpliva več potem na usmeritev in delovanje organizacij. Ljudje različno ocenjujejo, kako je Voronc doživljal to odrinjanje njega in pa tudi številnejše generacije starih komunistov. Voronc ni preveč trpel zaradi tega, čeprav poznamo, Voronc je pisal pisma vodstvu partije, v katerih je dal jasno vedeti, da se zaveda, kaj se z njim dogaja, da je odrinjen na stranski tir, da nima nobene moči, ampak je nekako sprejemal partijsko voljo. Bali so se Voronca, on je preveč vedel, preveč videl, njegova izkušnja je bila preveč široka in bogata, kot da bi on tako naivno, kot je bilo takrat verjetno potrebno, nadaljeval začrtano pot. To je bil čas še Infobiroja, vprašanje odnosa s Sovjetsko zvezo. Takrat je bilo tako, da so seveda komunisti še dopuščali
navidezen pluralizem, ki so ga potem postopoma ukinjali. In Voranc je bil v tem tisti, ki je stal na zavori, namesto da bi pritiskal na plin. In zaradi tega je bil nezaželen. Bi moral oditi na zdravljenje na Češko, vse je že bilo urejeno, postal po drugi svetovni vojni prevajan pisatelj in ti honorarji, ki jih je zaslužil na Češko-Slovaškem, bi šli za njegovo zdravljenje. To mu je bilo onemogočeno, najbrž zato, ker se je v taborišču Sachsenhausen spoznal s Antoninom Zapotockskim, ki je bil takrat partijski človek številka 2 na Češko-Slovaškem. Samo ni bil Tito tak jezen, da bi ga ubil za to. Naši Slovenci so bili recimo en del politike. Ga pač ni maral, ker je bil tečen, pa je imel svojo politiko, Mohorjevo družbo Harant, kar je bilo proti. Potem božjih znamen ni pustil podirati po Koroškem. Ni pustil recimo sekati na sečnje na gole, na golo seke. Take stvari. In njega so potem videli, so ga pa rekli, pejt na Preški vrh pa piši. In en del so ga pa že pripravilo, da so ga dajali, so mislili ga dati na dahovski procese. Je bil že, pa moja mama sta bila na seznamu za Goli otok, ampak je vedno ena roka prišla, ko jih je, da nista, Preveč kritičen pa tudi človek, ki si je upal ugovarjati, zanikati ali postaviti pod vprašaj, ker ni preveč slovenska lastnost. Se pravi, je v tem oziru premalo ustrezal lastni podobi slovenstva in se je zaradi tega tudi nekako porival na rob ali v ozadje. Če bi vprašali otroke pred šolo, a bolje recimo dijake pred šolo, kaj bi vedeli povedati o Prežihovem Vorancu, bi verjetno odgovorili, da gre za predstavnika socialnega realizma. Če bi to vprašanje zastavili kje na Koroškem, potem bi odgovorili, da gre za našega koroškega pisatelja. Bolj redki bi pa rekli, da gre za avtorja, ki je napisal vojni roman, ki je napisal obsežno kmečko povest in da gre za avtorja, ki je pisal proletarsko literaturo. Zato, ker smo Voranca dali v bistvu en lep predal. Voranc je avtor v resnici Samorastnikov in Solzic. Se pravi, Solzic, ker je to nek pozabljeni, napol pravlični, sicer kruti svet podeželstva, ki ga ni več, in pa Samorastnikov, ki so vitalni, brutalni, seksualni, hkrati pa nekaj, kar smo želeli premostiti. Moja žena je hodila na srednjo šolo, ki je imenovana po Vorancu. Ona niti v rokavicah ne bi vzela v roke Preživega Voranca. To smo mu naredili. Se pravi, že manjši teksti so v bistvu kanonizirani na tak način, da se marsikdo resno in brez predsodkov sploh noče soočiti z besedili. Naenkrat reče po radiju, pravkar smo zvedeli, da so Prežihovega Voranca, Lovra Kuharja, ubili. On pa sedi za mizo. Zdaj, kako so te informacije šle, samo je menda vrgel žlico, pa vstal. No, je rekel, kaj takega, pa je šel v svojo sobo. In ni mogel do Tita priti, da bi mu povedal to. Ampak je skozi ene kanale prišel do Dimitrova. Dimitrov je bil pa takrat sekretar partije Bolgarije, ampak je bil oseben Vorančev prijatelj. Da je povedal Voranc, kaj se mu godi, in Dimitrov je povedal Titu, kaj se dogaja. In tisti trenutek je bilo konec vsega. Voranc dobi avto, dobi šoferja, dobi medicinsko sestro, mu omogočijo stanovanje v Mariboru. Vsega je bilo konec. Tako da, veste, zato mi v Titu ne moremo tako govoriti,
recimo, ko je prišel 58. leta Tito v Ravne, v železarno obiskati, je prišel že skrivaj protokol, da bo prišel Tito Bico staro mamo obiskati. Ampak pol je zadnji trenutek vse odpadlo. Vem, da je stara mama rekla, boji se, ne upa se priti, ker je bila ta struja slovenska toliko močna, da mu niso pustili. Čist na pravem kraju je postavljen. Prvič zato, ker on je s svojimi kotlami živel. Jamnica, ne, to so kotle. In s koroškimi ljudmi, ko se je celo življenje želel priti nazaj na Koroško, med njimi biti, samo mu ni bilo usojeno dolgo živeti med njimi. In se mi zdi, da je to zaradi tega. Še stara mama je hodila vsak dan skoraj na te klopce posedati. Prvo svetovno vojno, spomin na Soško bojišče, so pravzaprav ohranjale 3 knjige. Knjiga Ivana Matičiča, knjiga Janeza Mesesnela in knjiga Vladimirja Gradnika. Šele v 80. letih 20. stoletja se je potem začel nekje prebujeni val zanimanja za Soško bojišče in Prvo svetovno vojno. In seveda v teh razmerah je roman Prežihovega Voranca pravzaprav imel posebno mesto, ker je na podlagi sicer močno literarizirane vojne izkušnje opisal ključne dogodke zgodovine slovenskih vojakov in širšega območja Avstro-Ogrske monarhije. Prežih v Doberdobu pravzaprav piše veliko kritiko predvčerajšnjega sveta in tistega, kar iz predvčerajšnjega sveta pretendira biti večno. Njegov roman v nobenem pogledu ni apoteoza, je pa pričevanje o življenjski sposobnosti slovenskega naroda. Moja iskrena želja je, da bi se ta zavest o Prežihu kot avtorju dobrega zgodovinskega romana, dobre kmečke povesti uveljavila. Posebej me k temu nagovarja izkušnja od zadnjega časa, ko prebiramo sezname tekstov, ki naj bi jih prebirali na temo Prve svetovne vojne, katere stoletnica se zdaj obeležuje in praznuje. Vse mogoče naslove, samo Preživega Voranca, njegovega Doberdoba nimamo na tem seznamu. Čudno, ne? Prva svetovna vojna pa ni bila tako rekoč dovolj slovenska, da bi jo morali dejansko nujno upisati v kanon. In ta roman je bolj odprt kot so drugi, ni tako zaokrožen, zlizan. Je tudi nevaren, tudi v tem, kjer je mogoče ni najbolj posrečen, ima šarm svežine, poguma, tudi neke pustolovskosti, ki seveda ustrašuje učitelje, profesorje, vse tiste, ki so zaščitniki pravil, ima nekaj subvezivnega. In zaradi tega ni bil zaželen. Z Doberdobom sem se kot romanom srečala prvič v gimnazijskih letih, ne? In takrat se mi ni zdel zanimiv. Ko so pa prišli tele iz Doberdoba in ko so stari mami zapeli to slovenskih fantov, Doberdob, slovenskih fantov v grob, sem šla takoj prebrati knjigo. Še enkrat. Vse sem jo že, ampak dobro, takrat sem šele začutila tisti moč, pa ko so tele privolci zapeli,